mi smo videli, da bo tekma težka. Želeli smo si čim hitrejšega zadetka in s tem bi nekako olajšal tekmo. Želeli smo si tudi zadetka z prekinitve, se ne na zadnje imamo više moštvo. Tekma kljub vsemu mislim, da je bila za gledalce zanimiva, dinamična. Ne glede na to, da ni bilo zadetkov, mislim, da je bilo lepih situacij in priložnosti, štank in podobnih zadev dosti, da so gledalci lahko uživali v tekmi, ampak žal nam je, da nam ni uspel zmagati. Zdušje je fenomenalno, no, če povem po prvici, nam je bolj žal teh gledalcev, ker zaradi njih si želimo zmagati, zaradi njih želimo ta naslov nekako pripeljati nazaj v Ljubljano in to bomo tudi storili.